Hello, danes se bom lotil posebnega challenge-a, ki bo trajal kar pol leta. V naslednjih videih boste imeli moč spremljati mojo transformacijo telesa in bomo videli, kaj je nastalo iz tega v pol leta. Torej, lotimo se challenge-a. Challenge je razporeden tako, da so na začetku bolj easy vaje, kot so počepi, naslon na zid, tudi serije so krajše. Na to sem dodajal sklece in imel hkrati 5000 sklec challenge. Bo pokazati svoj flex. Kar zadeva prehrane, pa je Alex jedel skoraj vse. Zmanjšal je vnos nepotrebnih maščob in sladkorja, kot tudi vnosa sladkanih sokov. Zvečer ni več jedel piškotov z mlekom in za zajtrk jajca so cvirke. Tole bo šlo čez pol leta stran. To gre stran. Skozi challenge in urejanje videa me spremljal merch Tanci 9.4. In polleten challenge za mano, transformacija je taka, zdaj neka osnova je, na kateri bom zihar gradil. Glede motivacije in vse to, kako sem jo dobil, vem, da je težko začeti, ampak gledajte, malo kaj scrollite TikTok, gledajte content creatorje, naprimer kot so iz glave, zdaj če povem seveda ne po vrstnem redu, da ne v nobenih zamer, naprimer Istaniča, Movita, Pavličeviča, Juvana, potem še Gabrinjo, ki ima nenormalno močen fokus glede teh žog, kar dela to, kar spremljite. Drugače pa, kaj vam za vas povejati, glavo gor, motivirati se in gremo v akcijo.